Končno bomo izvedeli, kako je bil Charlie Cook umorjen. In ne zato, ker. Candace Owens je začela epizodo 7582, kako vse skupaj obrniti nase in kako se maščevati Eriki Cook, na katero je tako ljubosumna. In kako zavedno uničiti spomin na Charlieja in zaslužiti na njegov račun. Ampak zato, ker so se začela predhodne obravnave Tylerju Robinsonu. Kaj je predhodna obravnava? No, to je odločitev, ali je dovolj dokazov, da primer dejansko pride na sodišče. Če je proti Tylerju Robinsonu dovolj dokazov, da je verjetno on tisti, ki nas zanima, tisti, ki je dejansko ubil Charlieja Cooka in je za seboj pustil toliko škode Ameriki, da je skoraj nepojemljivo. To je tisto, kar bomo danes pregledali. Ampak seveda, s tem iskanjem pravice, s tem, da so Cooki starši in Eric Carr trenutno sedijo v sodni dvorani in poslušajo najbolj odvratne dokaze o tem, kako je bila njihova ljubljena oseba umorjena, Candace Owens vse skupaj obrača nase. In to je pravi fenomen, kajti kot pravi ta človek James Lindsay, smo zdaj na delu zgodbe, kjer je Candace Owens tako v kotu, da bo uničila spomin in ugled Charlieja, samo da bi poskušala rešiti svojega. In Jeremy Boring potrjuje, da ona je najbolj nevarna. Ampak za trenutek pozabimo na to. Zdaj se na samem sodišču na tem sojenju dogaja veliko zanimivih stvari. In vse to bomo pregledali in seveda podrobno pogledali, kaj se v resnici dogaja s Candice in kako misli, da ji bo to uspelo. Iskreno, to je res pravi fenomen za opazovati. Začnimo torej z najbolj razburljivimi informacijami dneva, ki prihajajo neposredno s sodišča. Posodobitev. Izvedenec sodne medicine je potrdil, da je bil vzrok smrti Charlieja Cooka strelna rana. Očitno to ne preseneča nikogar, ki ima vsaj malo pameti. Vendar pa so kultisti Candace Owens osupli nad informacijami, ki prihajajo z predhodne obravnave Tylerja Robinsona. Ni eksplodirajočega mikrofona, ni risank Looney Tunes in podobno. Seveda, zakaj potem tako paničarijo? Ker je Candace v zadnjih 6 mesecih ali letu uspelo narediti celo zadevo o sebi, pri čemer je izmišljala nore laži, obtožbe, laži. In zdaj, ko boste dejansko imeli zaslišanje, kjer bodo predstavljeni pravi dokazi, poskuša narediti vse, kar je v njeni moči, da bi ljudje pozabili na predstavljene dokaze in poslušali samo njo. To bi pojasnilo, zakaj je v zadnjih nekaj dneh napadala Turning Point USA. ZDA, Andrew Kuvet in objavlja nekaj resnično ogabnih stvari, o katerih bomo govorili čez trenutek. Ampak najprej prisluhnimo sodnemu zdravniku. Dokazno gradivo 11 je sprejeto. Gospod Sergio, prosim, pogledajte prvo stran dokaznega gradiva 11. Vidite? Da, torej naj. Dovolite, da vas še enkrat vprašam, lahko si pogledate. Ja. Bi lahko povedali, kako je zdravnik navedel način smrti? Da, zmotil sem se. Piše, da gre za uboj. In potem neposredni vzrok smrti. Strelna rana na vratu. Nima več vprašanj, sodnik. Mislim, da bi bilo zdaj dobro, da vzamemo 15-minutni odmor. V redu, torej imate to tukaj. Sodni izvedenec priznava, da je šlo za strelno rano na vratu. In seveda spet smo imeli Candace, ki je navedla vse razloge, zakaj meni, da temu ni tako. In svoje sledilce je poslala na to dobesedno brezplodno iskanje, da bi poskušali najti vse mogoče dokaze in dokaze, da je bila morda Erika vpletena in morda tudi Turning Point USA. Ampak spet poskuša vse odvrniti, vse usmeriti na nekaj drugega, na to, da dokazuje, da je Andrew Kolevet, ki je, kot veste, eden najboljših prijateljev Charlieja Cooka in zelo visoko v Turning Point USA, res pripravljen na to. Vse usmerja na dramo, ker noče, da bi se ljudje dejansko osredotočili na dokaze, ki bodo predstavljeni, ker je največji sovražnik Candice dokazi. Sovraži jih, nikoli jih ne uporablja, ne ceni jih, ne spoštuje jih. Ampak spet, vemo, da Candace Owens laže. Preprosto laže in nima nobenega problema z laganjem. In morda si boste ogledali kompilacijo, koliko laže brez sramu in strahu. Ampak da bi razumeli Candice, morate za trenutek prisluhniti temu citatu. Imate ta citat od Blakea Neffa. Kot nam je nekoč povedal Charlie, je Candice zelo enostavno razumeti, ko ugotovite, da ji je mar samo za denar. In nekaj, kar Candice trenutno počne, je to, da skuša vsem dokazati, kako je najboljša prijateljica Charlieja Cooka in da je ona tista, ki se bori. Tako je včeraj napisala to objavo sliko, ki je iz leta 2018 pred milijonom let. Še en boj, Charlie. Ne bojim se teh demonov. Zmagali bova. Zdaj daje vtis, kot da je ona v ospredju boja za pravico za Charlieja, kaj ne? Ampak na koncu dneva se ta ženska bori samo za uničenje Eris Cook, dobesedno na vse mogoče načine. Ne vas spomnim, da je pred nekaj dnevi dala zelo odmeven intervju s Seanom Ryanom. In to so stvari, ki jih je govorila. Misliš?
Misliš, da veš, sedela sem z njo 4 ure. Bila sem zadržana glede raziskovanja kakršnihkoli teorij zarote o njej. Počasi sem se lotila tega, ker je predvsem ona mati Charliejedih otrok. To je najpomembnejše. Drugič, to je od mene zahtevalo, da grem skozi drugo fazo žalovanja. Poglejmo si to z dvojno hitrostjo, ker se nobenemu od nas ne da poslušati, kaj ima Candice zapovedati, ker je krava, na katero nisem bila pripravljena. Zelo težko sem se spopadala s Charliejevo smrtjo, še vedno mi je težko. Ampak biti tista oseba, s katero je Charlie toliko govoril o tem, koliko si želi ljubezni. Ko sem si morala vzeti čas zase in sem šla v Wyoming, da bi si uredila misli po vsem tem, sem prebrala vsa najina sporočila, veš, in tako sem vse skupaj še enkrat podoživela. In ker preprosto, veš, bila sem v fazi zanikanja. Res sem bila v tisti fazi, ko sem upala. In šla sem skozi pogajanja, šla sem skozi jezo, šla sem skozi zelo intenzivno fazo zanikanja. In mislim, da je moj mož takrat ugotovil, da moram stran, ker sem poskušala reči, kot na primer, ne, mogoče je res živ, veš, mogoče se dali v program zaščite prič. To je tisto pogajanje. In potem tudi zanikanje, ki mi je bilo kar pred očmi. In ko sem prišla tja, sem brala sporočila in preden je ona prišla v njegovo življenje, si je Charlie res želel ljubezni. Prav? To je bilo to. In bil je skoraj poetičen, ko je pisal o tem, kako lahko ljubezen moške pripravi do tega, da premikajo gore. In zame je bilo tako težko žalovati zanj in potem pomisliti, da tistega, kar si je najbolj želel, ni dobil. To me je popolnoma strlo. To me je popolnoma strlo in nisem mogla več zanikati. Nisem mogla zanikati. Bilo je več kot intuicija. Bilo je več kot to, da je bila čudna. Bilo je več kot to, da je bila v pisarni. In potem sem dobila klic prek Zooma. Predvidevala sem, da žaluje tako kot jaz. In predvidevala sem, nisem vedela, da je bila naslednji teden po vrnitvi že v pisarni. Preprosto je šla naravnost v pisarno. In bila je v pisarni naslednji teden. Ja. Prav, v redu. Tukaj jo slišite, kako pravi, kako mi je govoril o tem, da je vedno potreboval ljubezen. In bilo je tako srce parajoče zame, da nikoli ni dobil ljubezni. V Niku je Eriko pravi, da ne, da z njo nikoli ni imel prave ljubezni. In potem trdi, da če bi ga ona res ljubila, bi žalovala tako kot jaz, ker sem bila jaz tista, ki je res ljubila Erika. Jaz sem ljubila Charlieja. Jaz sem bila tista, ki je res ljubila. Kljub temu, da je Candace Owens zelo hitro nastopila v oddajah, kjer je govorila o vseh podrobnostih in se poglabljala v zadevo, in postala je zelo uspešna preiskovalna novinarka. Jasno je, da globoko žaluje, ampak to ni bistvo tega. Tukaj smo, da govorimo o tej predhodni obravnavi in drugih informacijah, ki trenutno prihajajo na dan, še posebej o Tylerju Robinsonu. V redu, samo še ena stvar glede tega, ker je prišla ven objava, kjer poskušajo to dokazati. Tisto, kar Charlie, kar Candace trenutno počne, je tako nevarno za Eriko, da dejansko, resnično in iskreno potiska v nevaren položaj. Zdaj, kaj s tem mislim? NCRI je pripravil poročilo, ki kaže, da vsakič, ko Candice ali včasih, ko Candice reče te stvari, pride vedno več in več groženj proti Eriki. Zdaj seveda Candace reče, v čem govoriš? NCRI, imaš čas, da odgovoriš na to. In lahko se čez trenutek poglobimo v podrobnosti tega poročila NCRI. Ampak ta tip Data Republican je sestavil niz objav, ki v bistvu dokazujejo, kako Candace napada Eriko že od samega začetka, kaj ne? Torej, pred preiskavo je Candace v 40 epizodah branila Eriko. Rekla je, da je resnično zelo prijazna oseba. Prisegla je, da nihče razen njenega moža in Erice Cook nima moči, da jo utiša. Svoji publiki je povedala, da bo prenehala, če jo bo Erika prosila. Erika jo je prosila, naj preneha. Candice ni prenehala, ni mogla. Preiskava je postala glavni naročniški izdelek. Zato je Eriki odvzela avtoriteto na edini način, ki ga je lahko. Tako da je Eriko prikazala kot nezanesljivo. Med pohvalami in obtožbami se ni pojavilo noben nov dokaz, le nova poslovna potreba. In ta poslovna potreba se lahko zelo dobro konča v tragediji. To sta Candace in njena publika v njihovih lastnih besedah. Poroka. In potem so prišli otroci. Mimogrede, na poroko Candace sploh ni bila povabljena. Samo pomembna opomba. Charlie je res ljubil Eriko. Že od takrat, kot smo danes prebrali v sporočilih. Preprosto jo je ljubil. Ljubil je svojo družino, res je. In prišla sem tja in bila je preprosto čudovita. Bila je resnično tako prijazna oseba. In sem rekla, Charlie, samo pogumno. Samo pogumno. Ampak vem, da je bil Charlie zelo srečen z Eriko. In vem, da je bila Erika. Ona je resnično nekaj posebnega. Govor, ki ga je imela pred vsemi, je bil, mislim, najbolj pomemben govor v ameriški zgodovini. Sporočilo, ki so ga vsi morali slišati, tudi jaz, sporočilo popolne. Mimogrede, naj vas spomnim, da Candace tudi ni bila povabljena na ta dogodek. Žalost, žalovali smo z njo. Imam res brezplačno priložnost zate, če te umetna inteligenca spravlja ob živce, tako kot mene. Če jo še vedno uporabljaš kot Google, moraš to vedeti. Claude ni klepetalni robot. Tako ljudje gradijo prihodnost interneta, si avtomatizirajo celoten delovni teden in dokončajo projekte, za katere je prej potrebna cela ekipa, zdaj pa jih opravijo v nekaj urah.
Vem, da se mi bo življenje spremenilo, če se tega naučim in da lahko postanem strokovnjakinja brez izkušenj, ampak je strašljivo. In ta strah nama ne koristi več, zato moraš izvedeti za to delavnico za obvladovanje Claude AI. Popolna poglobitev v Claude, njegove resnične primere uporabe in več kot 10 drugih AI orodij, ki se bodo predstavila ta vikend, od 10 do 19 ure po vzhodnem času. In bili so dovolj radodarni, da so to omogočili brezplačno za mojo publiko, kar nam je zelo všeč. Zato se prijavi preko povezave v opisu profila. Več kot 10 milijonov ljudi po vsem svetu se je tega že udeležilo in so temu na Trustpilotu dali oceno 4,9 od 5. V samo 2 dneh boste s Claudom opravili poglobljene raziskave, ustvarili lastne artefakte in nadzorne plošče, pripravili celotne predstavitve, nastavili povezave za avtomatizacijo dolgočasnih opravil, kot je celotno iskanje zaposlitve, in se praktično preizkusili s Claude Code. Ustvarite prilagojene agente, generirajte vizualne vsebine in videoposnetke z umetno inteligenco ter odidite s sposobnostjo, da si celoten teden skoraj povsem avtomatizirate. Na voljo so tudi brezplačni bonusi, kot je 50 skrivnih Claude kod, s katerimi Claude postane orodje najvišje ravni. Celotna knjižnica AI pozivov in personaliziran ustvarjalec AI orodij. In mentorirajo vas vodilni iz Microsofta, Googla, Amazona in Nvidie. Kar se boste naučili v 2 dneh, bo spremenilo vaši naslednji 2 leti in zavedno. Zato se prijavite zdaj, preden zmanjka orodij. Povezava je v opisu. Skenirajte QR kodo in se pridružite v WhatsApp skupnosti, preden zmanjka mest. Torej, tukaj je dokaz, kako je Candy začela z obožujem Eriko in kako hitro je pripravljena na spremembe. Candy si je oblikovala 4 medsebojno izključujoče se teorije o tem, kdo je ubil Charlieja Cooka. Vsaka oseba nasprotuje prejšnji in ima enega poimensko navedenega vira. Najbližje, kar je Owensova prišla do dejanskih dokazov, je bilo, da je izjavil, da Erika nikakor ni mogla ubiti Cooka in ne pustiti izhodne rane, kar pa je enostavno ovrženo, če poiščemo nasprotne primere. Poročilo prikazuje Candicina dela kot upravičenje za nekaj še gršega. Začne tako, da dehumanizira Eriko. Žalujoča žena postane dekle z lepotnega tekmovanja. Dekle z lepotnega tekmovanja. V redu. Druga faza. Sleci striptizeto, žalost, operacija, sprehod vdove, kako so danes naša čustvena sredstva. Posmehovanje vdovini svetosti. In na to zloglasno. To ni resnična oseba. V redu. Začne se tako, da reče nekaj v smislu: rada imam Eriko, spoštujem jo, Charlie jo je imel rad, vse je v redu, sem na strani. In potem ugotovi, da mora začeti napadati Eriko. Tako, začne z njenim razvrednotenjem. Govori o tem, da to ni prava žalujoča žena. To je samo neko dekle z lepotnega tekmovanja. Ni nekdo, ki bi bil legitimen. In potem začne govoriti o tem, kako žaluje in kako grozno je to. Tretja faza. Naredi, da se kazen zdi zaslužena. Primerja Eriko s Corey Richens, žensko iz Utaha, ki je bila obsojena zaradi zastrupitve svojega moža in ji pred kamero postavi diagnozo psihopatije. Namiguje, da bi morala biti v zaporu, kar je dobesedno tisto, kar tudi naredi. Poglejte, videla sem dovolj, dame in gospodje. Videla sem dovolj. Eriko Cook bi morali privesti na policijsko postajo na zaslišanje. V redu, to je tisto, kar ona počne. In pripravljena pomagati. Sumim, da se mi ne boste oglasili. Strinjam se, pravim. Erika, če te zanima. V redu, in potem je 4. faza, ko postane nasilje mogoče. Candy zanika, da bi obtožila Eriko umora, vendar je njeno občinstvo zagotovo dobilo sporočilo, da je Erika ubila Charlieja. Nikoli tega ni rekla, kolikor sem jaz videla. Najbolj zaskrbljujoče pa je, da njeno občinstvo že piše konce. Napovedujejo njeno smrt, vnaprej pripravljene alibije. Če se Eriki Cook kaj zgodi, to razumejo kot potrditev. Candice pravi, da je to poročilo zasnovano kot zarota proti njej sami. Poročilo NCRI. Poročilo je njen lasten posnetek, njeno lastno občinstvo. Dovoljenje za ubijanje. Kako je Candice Owens ustvarila kulturo spletnega linča usmerjeno proti Eriki Cook. To je res zanimivo poročilo in morda se bomo o njem pogovarjali kdaj drugič. Ampak to je pomemben kontekst, ki si ga morate zapomniti, ko bo nadaljevala in govorila o tem, kdo je. Ona je tista, ki je tukaj, da ugotovi, kaj se je zgodilo s Charliejem. Ne da bi zaščitila Charliejeve otroke, ne da bi zaščitila Charliejevo ženo, ampak da bi se spravila na Eriko Cook, ki preživlja najtežje obdobje v svojem življenju, saj je poskušal ugotoviti, kaj naj stori zdaj, ko je mož umrl in mora voditi ogromno organizacijo, kar je zanjo zelo zahtevno. In zdaj je postala najbolj obrekovana vdova na internetu. In to je resnično ogabno. Za vse to je odgovorna Candice Owens. In to je pogovor, ki trenutno poteka. Namesto, da bi vsi resnično želeli slišati, kaj se dogaja na sojenjih, kaj se je dejansko zgodilo s Tylerjem Robinsonom, kaj se je v resnici zgodilo. Mimogrede, dejstvo, da se Tyler Robinson očitno smeji in nasmiha na sodišču, je zaradi Candice Owens. Po besedah tega moškega, ki je v sodni dvorani, Briana Endena, videnega od zunaj v sodni dvorani Tylerja Robinsona.
Erika Cook je jokala, preden se je obravnava začela. Donald Trump mlajši je v prvi vrsti svojo ženo. Tyler Robinson se smeji svojim odvetnikom, preden se obravnava začne. Erika odide med opisom streljanja. To bi moralo biti v središču dogodka. O tem bi morali vsi govoriti. Toda trenutno je tole In naprej, in naprej, in naprej, in naprej, in naprej, in naprej, in naprej. o Candice in Andreju Corvettu ter o tem, kako poskuša vse odvrniti in narediti to zgodbo o sebi. Narediti to zgodbo o sebi. Narediti to zgodbo o sebi. Zdaj, za tiste, ki si niste ogledali posnetka atentata na Charlieja Kirka, kar se zelo dobro spomnim, kje sem bila, ko sem to videla, imate srečo, da niste traumatizirani. Ampak poglejte sodnico, ko si ogleduje posnetek, ki ga predložijo. Zdaj, ker je na voljo toliko nazornih posnetkov in se vse skupaj prenaša v živo, so se odločili, da ta del izločijo iz prenosa v živo, da si ga lahko ogledajo samo tisti, ki so dejansko prisotni. Ampak poglejte njegovo reakcijo. V redu. Zaključuje faze 8. V redu, to so dokazi, ki sem jih gledala, in to je tisto, na kar smo mnogi od nas pozabili. To je postalo povezano s Candice, Charliejem, Eriko, Tio, Turning Point USA. Ampak v resnici gre za to, da ugotovimo, kaj se bo naredilo z moškim, ki je dejansko odstranil. Charlie Cook, ki je prinesel toliko uničenja svoji družini, svoji skupnosti, naši družbi kot celoti. Kdo je dovolil, da je do tega dogodka prišlo, da je Candace Owens prišla? In ne samo porušiti same temelje tega, kar poznamo, ampak resnično spraviti našo družbo na raven, ki je šokirala tako veliko izmed nas. Ena izmed stvari, ki je postala najbolj očitna glede tega dogodka, vsaj meni, so ljudje, ki so javno nastopili proti Candace Owens, kaj ne? Ki so znova in znova rekli, ne gre zate, Candace, nikoli ni šlo zate. Gre za Charlieja, gre za Eriko. Ljudje, ki so brez zadržkov javno branili Eriko, v primerjavi z ljudmi, ki so se prilizovali Candace Owens. In spet smo zdaj na točki, ko smo videli že toliko očitnih laži Candace. Videli smo tega že toliko, da nam je vsem jasno, da je nora. Ampak ko se je vse to začelo, ni bilo tako. Nismo bili tako prepričani, kot smo zdaj, da je ona popolna norica. To ni bilo očitno vsem. In potrebovali so veliko poguma, da so spregovorili in kaj povedali o tem, ter jo izpostavili, ker jih je bilo strah. Mimogrede, na enak način, kot je zvenelo, da je Charlie gledal na Candace, ni se je bal, ampak je razumel, da je popolna norica. In je ves čas razmišljal, kako ohraniti odnos z njo, hkrati pa jo držati na razdalji, da ne bi začela vojne s Turning Point USA. Vsi, dobesedno vsi, ki so kdaj delali s Candace, govorijo o tem, kako grozno je bilo delati z njo. To je povedal Joshua Himes. Charlie in Candace nista bila prijatelja. Zadnje leto sem preživela ob spoznavanju vodstva pri Turning Point USA. Ure in ure sem se pogovarjala z najbližjimi prijatelji Charlieja Kirka. In brez izjeme mi prav vsak od njih pove v bistvu isto stvar. Candace in Charlie v resnici nista bila prijatelja. Vsak ima isto grozljivo zgodbo o tem, kako težko je bilo delati s Candace in da sta bila daleč od pravih prijateljev. Charlie je njun odnos upravljal tako, da si Candace ne bi naredil za sovražnico. Redko sta se pogovarjala, ko pa sta se, je šlo v bistvu za stare zadeve. Celotna Candacina, samo ustvarjena opera, kjer je ona v središču. Edina prava prijateljica Charlieja, edina pogumna, ki govori resnico in vse to počne iz ljubezni do svoje najboljše prijateljice, je laž. Donosna laž, ki je prinesla milijone dolarjev. Dodatna potrditev vsega, kar tukaj pravi Andrej, prihaja od vseh pravih Charliejevih prijateljev. In globoka, tragična ironija vse te zmešnjave je, da lažniva obrekovanja dobesedno poskušajo uničiti življenja Charliejevih najbližjih prijateljev in ljubljenih, ter uničiti organizacijo, ki jo je gradil vse življenje. Vse to pa ob trditvi, da je ona edina, ki je za Charlieja res mar. To je res bolno. Vsak kristjan, ki še vedno podpira Candace, naj res upa v Boga, da ima Candace prav, pa zagotovo nima, saj naš Bog ne gleda milostno na tiste, ki napadajo vdove in obrekujejo nedolžne. Ne boš zatiral nobene vdove ali sirote. Če jih boš zatiral in bodo klicali k meni, bom zagotovo slišal njihov krik in moja jeza bo vzplamtela. Ubil te bom z mečem in tvoja žena bo postala vdova, tvoji otroci pa sirote. To je odgovor na Andrejev odziv na to smešno objavo od Candace. Spomnite se, ona poskuša reči, da je to naš zadnji boj. To bomo naredili. In Andrej Colvett pravi, Candace, ti in Charlie nista bila prijatelja, obvladoval te je. Ohranjal je lahkoten in vljuden ton, da se ne bi obrnila proti organizaciji. Pokaži mi kakršenkoli dokaz o resničnem prijateljstvu iz zadnjih 12 mesecev njegovega življenja, iz zadnjih 18 mesecev, iz zadnjih 24 mesecev, nekakšno sporočilo iz leta 2018, nekaj novejšega. Povzročala si mu tesnobo vsakič, ko si ga poklicala ali mu pisala, razpraševala, zahtevala, da govori na naših dogodkih. Mene ali Justina je prosil, naj se ukvarjava s tabo in s Georgeom. Zato sem, ko si me poskušala najeti februarja 2024 za odnose z javnostmi, privolila, čeprav sem imela pomisleke, ker me je Charlie prosil, naj te imam blizu in zaščitim organizacijo pred tabo.
Publicistka, ki sem jo poskušala najeti, da bi prevzela vodenje, je molila glede tega in začutila, da ji je gospod rekel ne, zato sem na koncu odklonila. To je tvoja osrednja temeljna laž. Nisi njegova prijateljica, nisi njegova zagovornica, ti si njegova mučiteljica. Zdaj mučiš še njegovo ženo in organizacijo, ki jo je zgradil. Candace, ti si prevarantka. In seveda zaradi tega zdaj Candace napada Andreja na najbolj nor način. Imamo Meghan Kelly, ki poskuša to obrniti in preobrniti celo situacijo, ker je ugotovila, da je stavila na napačnega konja. Pridružitev klubu Candace, pridružitev klubu Tuckerja Carlsona ji škodi. Zdaj poskuša narediti vtis, kot da smo tukaj samo zato, da dejansko ugotovimo, kaj se je zgodilo. Pokriti bomo vse vidike tega primera za naše občinstvo. Ne bomo ničesar predpostavljali. V to bomo šli z odvetniki obrambe, ki bodo zagovarjali Tylerja ali predstavljali s obrambno stran, ter s tožilci, ki bodo zagovarjali stališče tožilstva. In z vidika tistih, ki menijo, da ta človek morda sploh nima nič s tem. In pošteno si bomo ogledali ta primer, ko bomo nadaljevali. To je Meghan Kelly, ki se poskuša ograditi od vseh napak, ki jih je naredila. Ne, preprosto me ne zanima nobena neumnost okoli tega. Jazz. Jaz mi je mar za Charlieja, za njegovo družino in za to, da pri poročanju ostanemo zvesti dejstvom. Pri našem poročanju o tem, kaj se tam dogaja. Tako ta teden, kot tudi, ko bo, kot verjamem, zadeva predana v sojenje, ko pridemo do sojenja. Tako da to je moja osebna zaveza vam. Prav. Mari je za Charlieja, Mari je za njegovo družino in za to, da se drži dejstev, a je pozabila skrbeti za vse te stvari, ko se je dogajala vsa ta Candacina zmešnjava. Ker se spomnite, ona je bila tista, ki je govorila, Candace, jaz bom, in ni tako hudo, ni tako hudo. Če greste zdaj na Candace in Andreja Kolveta, boste videli, da je objava za objavo, za objavo, za objavo, ker se oba borita proti Candace in poskušata dokazati, da jo je Charlie Kirk dejansko branil. Candace Owens. Ona je odlična prijateljica. Veš, ne strinjam se z vsem, kar Candace reče, ampak veš, česa ne počnem? Ne neham biti prijatelj z ljudmi samo zato, ker me ljudje moralno izsiljujejo. Tega ne počnem. In tudi ti ne bi smel. Iskreno, potoval sem po državi s Candace. Bil sem na njeni poroki. Videla sem, kako je spoznala svojega moža. S Candace sem šel v Izrael, kar je zabavna zgodba, ti jo bom povedal kdaj drugič. O Candace mislim, vse najboljše je, odlična mati, vsekakor je. To je nekaj, kar rečeš o nekom, ampak poglej, kako Charlie Kirk ne omeni dejstva, da ni bila povabljena na njegovo poroko, da nista več zares prijatelja, samo poskuša biti prijazna do njega in Andrej na to odgovarja. Kokorkoli že, kot sem rekla, če pogledaš Andreja Colveta in Candace, je tam noro prerekanje. Tukaj je kratek povzetek najpomembnejših trenutkov sojenja, ki trenutno poteka, kar je zanimivo slišati. Tukaj je povzetek prvega dne predhodnega sojenja, z mano je Blake Knapp. Joe Bob, videti je, da smo dejansko izgubili Joeja Boba. Imamo Andrejo Burkhardt, pravno komentatorko, je strokovnjakinja za pritožbe na sojenjih. Vsaka jurisdikcija ima svoja pravila in svoje načine, tako da lahko tukaj spremljate, kaj se dogaja. Ampak tukaj se stalno prepirajo, naprej in nazaj, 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 naprej in nazaj. Tukaj je teorija zarote, ki jo promovira Candace. Pravzaprav po mojem viru Tyler sploh nikoli ni stopil na kampus UVU. Mislim, kdo je Tyler Robinson? Kaj za vraga je delal tam? Mislim, da Tyler Robinson ni bil tam. Misliš, da ni bil tam? Mislim, da je navaden grešni kozel. Grešni kozel. Ali ste lahko ugotovili, ob kateri uri ali ob katerih urah je gospod Robinson obiskal kampus UVU 10. septembra? Da, uspeli smo ugotoviti, da je bil gospod Robinson na kampusu približno 4-krat čez dan. V vsakem primeru pa ni, kot da bi potrebovali še več dokazov o tem, kako smešna je Candace in kaj si izmišljuje, ter o vseh prepirih, ki se dogajajo in kako poskuša dobesedno vse, da ustvari kaos, ki ga nihče ne opazi. Ampak lagala je. Vsi smo opazili in to je žalostna resnica. Zdaj pa poskušamo ugotoviti, kaj se je dejansko zgodilo. Zato bomo zelo pozorno spremljali Andreja Kolveta, ekipo Turning Point USA in začetne podrobnosti. Morda bomo celo poslušali nekaj od Meghan Kelly, vendar bomo poskušali ugotoviti, kaj se je dejansko zgodilo, ker nam je to pomembno. In pomembno nam je, da Erika Cook dobi pravico. In še naprej bomo opozarjali. Vse grozne, zlobne ljudi, ki so se odločili izkoristiti tragedijo Charlieve smrti in vse obrniti nase ter dokazovati svetu, da so prav oni tisti, ki so tukaj, da branijo Boga. In pri tem vedno ravnajo na način, ki je dobesedno v nasprotju z vsem, kar Bog dejansko želi od nas. To ni nekaj, kar bomo zlahka pozabili. Opozarjali bomo na bogokletneže. Opozarjali bomo na lažnivce in poskušali bomo pregledati ter ugotoviti, kaj se je v resnici zgodilo. Hvala, ker ste tukaj. Dobrodošli v oddaji Pushback. Sem Era K, vaša gostiteljica in cenim vašo pozornost glede te zadeve.